igralec ekipe Bravo 1 Interblok in kapetan, ki je danes tudi zabil zadetek. Kako ste vi videli današnjo tekmo? Naš dobro je bil discipliniran, mi smo igrali dobro dva poceni zadetka, da nismo zadeli več kot dva in to je to. Kakšne so bili občutki, ko ste lovili zaostanek? Občutki? Ja. Bolj malo občutko, da hočeš izenačiti in to je to. Na vsak način moraš zadeti, da dobiš vse piko. Ne? Kaj pa ob zadetku? Ne, če jaz sem mislil iti do klopi, malo se poveseliti, če iz igralci na klopi, nisem že štekal fore, tako da sem se pa s trenerjem bolj samo veselil. Kaj mora ekipa popraviti, da ne bo dobivala takih zadetkov in da bo lažje prihajalo do zmage? Bravo, Rafa. Pa ne, jaz mislim, da v obrambi dosti dobro stojimo, tako da mogoče kakšna izkušnja več, drugače pa take zadetke, pač se dogajajo, napake se bojo skozi dogajali, upam, da čim manj. Bolj je problem to, da ne zabijamo, ne izkoriščamo tistih priložnosti, ki si jih pač preigramo in jaz mislim, da je to večji problem. Ok, hvala.